Drage občanke in občani, leto 2019 je bilo leto potrditve, da vložen trud in dobro upravljeno delo za dvig kakovosti življenja v naši občini ne ostaneta neopažena. Opazila ju je nepregledna množica, ki je po odprtju napolnila prenovljeni glavni trg. Opazili smo jo pod Gorjanci, v Brusnicah in Gabrju, kjer ste dolga leta čakali na ustrezno urejeni, predvsem pa prometno varni vaški središči. Da novo mesto išče in ustvarja priložnosti, pa so ne nazadno opazili tudi zunanji opazovalci, ki so novo mesto razglasili za razvojno najprodornejšo občino v Sloveniji. Letvica pričakovanj je postavljena visoko, pa ne zaradi nagrad in zaslug, ampak zato, ker si Novomeščani to zaslužimo. Na tej skupni poti bomo še naprej tesno povezani z našim gospodarstvom, društvi in nevladnimi organizacijami, požrtovalnimi prostovoljci in krajevnimi skupnostmi. Prihodnje leto bo v znamenju 100. obletnice Novomeške pomladi, v spomin na naše ustvarjalce, ki so s svojim talentom krepili narodno zavest Slovencev. Tudi danes imamo kaj pokazati Sloveniji in svetu. Zato ostanimo še naprej ponosni Novomeščani, aktivno vpeti v domače okolje in pogumno zazrti v izzive, ki prihajajo. Želim vam prijetne decembrske dni, vesel Božič in uspešno leto 2020.